Nami je kaminska peč proizvajalca Rika model Ambia. Njena nazivna moč je 8 kW. Sicer posebnost peči je v tem, da ima zelo veliko možnost akumulacije in specialno kurišče oziroma kurišče, ki je kvalitetno. Sama kaminska peč ima regulacijo primarnega in sekundarnega zraka v eni točki, in sicer zaradi tega, da se sami zraki v kaminski peči v kaminu lepše razporejajo. Imamo na kaminu bolj robustna glavna vrata, preko katerih normalno dostopamo v samo kaminsko peč, in posebna vodila, ki nam omogočajo pravilno postopanje pri odpiranju in zapiranju samih vrat. Imamo tudi možnost, da jih pustimo nekoliko odprte, če ima kdo tako željo, kjer se ta vodila predstavljajo. Sem vam pokazati tudi malo večjo posodo za sam pepel. Sicer imamo rešetko gorilno, sestavljeno iz 3 segmentov, in potem posodo za pepel občasno nesemo